Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in čutim, da z vami še delim nekaj zgodb iz Medžugorja. Jaz sem še vedno v tem procesu, čeprav sem zdaj že 2 dni nazaj. Oh, tako lepo je bilo, tako srčno in ja, v glavnem. Tisto, kar želim deliti z vami, je podprl program, kar če bom še kdaj organizirala in mogoče bom videla, kako bom imela navdih, ampak načeloma oktobra. In v glavnem vožnja je po noči, tako da spimo, zjutraj pridemo dol in vam povem, da sem toliko zadovoljna, zdaj vam pa najprej povem, kje smo bili. In mogoče tako, če greste v Medžugorje, povejte, da ste poslušali tale video Vila Ruža. Tako, Villa Vila Ruža. Gospod Dario je direktor. Povejte, in sem prepričana, da boste dobili popust, oziroma če direktno njih kontaktirate, ne preko Bookinga, boste imeli cenejši. In vam povem, koliko je prišla nočitev. Nočitev je prišla samo 30 evrov, se pravi pol penzion, se pravi zajtrk, kosilo in spanje na osebo. Tako da samo 30 evrov, tako da toliko pocen, ne vem, če bi še kjerkoli drugje lahko sploh spali in da bi imeli tudi hrano. Kaj je tista prednost tega hotela? Dejstvo je, da je čisto v neposredni bližini hriba prikazovanja in tako 10 minut, 15 minut med vinogradi pa do cerkve. Tako da sta dve taki, glih na sredini, nikamor ni treba z avtobusom, niti z avtomobilom, vse se da peš. To je prva zadeva, tako da to sem rekla, vam moram povedati, če mogoče razmišljate, da bi šli. Naslednja zadeva je pa to, da želim z vami deliti nekaj zgodb, ker veste, vsak človek nosi svojo zgodbo s seboj. Ne bom poimensko, ampak ena gospa je bila z nami. In veste, včasih duša kot duša predelujemo. Nekdo družinsko karmo ima za predelati, nekdo predeluje svojo karmo v povezavi z imetjem, z dediščino, nekdo predeluje svoje glede strahu, glede bolezni, nekdo predeluje po otrocih kakšno stvar, da pač ima za spustiti. V glavnem, zgodile so se take neverjetne zgodbe. In mogoče zdaj prva zgodba, jaz nisem cele zgodbe poslušala, ampak vem, da enkrat jo bom, je že tako prav. Gospa je pred parimi leti izgubila sina in sicer sin je naredil samomor. In ta gospa je začela delati zdravilno molitev dekodiranja, začela moliti Oče naš, tako kot je opisano v knjigi, ko imajo čakre žur. Tako da v glavnem ta Oče naš, ne, Očka moj, ki si v mojem srcu, posvečeno bodi tvoje ime in pripelji me k rešitvi. No, v glavnem, dejstvo je, da prideš, da se rešiš vsega hudega. In ta gospa je rekla, da je čutila, da ta njen sin, duša se je ponovno rodila in da je čas, da vse spusti. In je bila tako svetla, srečna. Je rekla, sploh ne vem, za koga naj grem na ta križevec, ker jaz sem dala skupini nalogo, veste. Tako kot recimo tisti, ki hodijo na kamino, kdor gre na kamino in mogoče ste kakšno knjigo prebrali, verjamem, da mnogi ste bili že tam, da vas je poklicalo, recimo mene osebno pač na kamino ne vleče. Se mi zdi, da je preveč turistično. Mogoče me bo enkrat potegnil, da bom prehodila Jakobova pot v Sloveniji, ker ta Jakobova pot v Sloveniji se zaključi na Višarjih. Mogoče bom videla, kakšen navdih bom imela, sigurno pa, če se bom odločila, jo bom najprej prehodila, pa bom pol povedala, kako je bilo. Tako da sigurno ne bom imela prispevka v tem času, ko predeluješ neke zadeve. Ampak ok, pustimo. Gospa, ja, glede kamina vam hočem povedati. Na kaminu je navada, da na začetku vzameš kamen in ga potem pri križu odložiš. No in tako sem rekla tudi skupini, naj vzamejo kamen, pač tisto, kar je tvoja težava, in ga pač na vrhu pri križu odložiš. Sem rekla, zdaj, če želite narediti vtis na ljudi, pač dajte ne skalo, da se vidi. Ampak, a ne, če pa ne, da svoje predeluješ, vzem kamen, kamenček. No in ena gospa vzame kamenček, ga je dala v žep in ko je prišla do vrha, veste, to ni kremen,
se je kamen prelomil čez pol. Dobesedno tista energija, tako težki odnosi, ta energija težkih odnosov se je skoncentrirala v ta kamen, da je dobesedno počil. In tako, čist je bila ganjena. No in tista gospa, ki sem pa govorila, da je njen sin naredil samomor, je pa rekla: "Ne vem, za koga bi šla, jaz sem te stvari zdaj že predelala." Sem rekla: "Za sebe, da si upaš izpostaviti in začeti govoriti o svoji zgodbi." Veste, ker a ne, mnogi od vas imate zgodbo, ne vsak ima svojo zgodbo, ampak ni se varno izpostavljati, ni varno govoriti o tem, kar boš nekoga prizadel, kar bo nekdo užalen, kar bo nekdo pač a ne, odreagiral. In seveda gledamo vedno tudi na čustva drugih ljudi. Verjamem pa v to, da s tem, ko govorimo svojo resnico, mnogim pomagamo. No in prav to, ko govorimo svojo resnico, ja, je možno, da bo nekdo odreagiral. In lejte, nič hudega, če odreagira, ker to je spet povezava z nekje odprej vlečeta nekaj za sabo in se mogoče s tem, ko govorite svojo resnico, nekaj aktivira z namenom, da boste to počistili. Vam raje povem mojo zgodbo. S tem, ko govorim svojo resnico, ne nazadnje, pri drugi knjigi, ko ima življenje žur, sem bila v veliki dilemi potem, a bom naprej še govorila res resnico, ali je bolj varno govoriti tako, da ne bo nekdo odreagiral, mogoče nekdo rekel, to pa ni v redu in tako naprej. In sem se odločila, da bom raje govorila tako, kar je moja resnica, ne pa, da bom všečna nekomu. In prav to, govoriti svojo resnico, ne, ker s tem, ko sem pa govorila resnico, sem pritisnila neke rane družinske karme, se pravi to, kar predelujemo. Zadnjič sem v sanjah neverjetno veliko predelujem, se mi je sanjalo, da sem bila v neki cerkvi, pa mogoče sem vam že govorila, niti pol pozabim, komu povem. V glavnem, da sem v neki cerkvi bila, ne vem v kateri, v rojstni cerkvi, tam, kjer sem odraščala, brala berilo in potem sem iz cerkve ven pobrgnila, z mojo ljubeznijo. In a veste, kdo je bil ta moja ljubezen? To je bilo iz enega drugega filma. Ta, s katerim sem pobegnila, je bil moj oče, je moj oče v tem življenju. In zdaj točno sem izložila skupaj, kaj predelujemo. Se pravi, mama na eni strani, ko obsoja to, kar delam, to, kar sem, po drugi strani je tukaj moj oče, ki me je speljal na kriva pota in jaz, ki sem prekršila neka pravila. Ne, to je nek drug film iz enega drugega življenja, ampak smo se tukaj najdali, mi trije, da bomo to predelali. Predvsem pa jaz, da se ne bom več bala živeti svoje resnice, da bom živela. Naslednja stvar, da se mogoče ne bom bala ljubezni. In to je tudi ena od teh dam z nami predelovala to, da se ne bo bala ljubezni. In je bila močno neodločena, ni vedela, bi šla ali ne bi šla, kakorkoli, ker je predelovala strah pred ljubeznijo. In se je zgodil en čudež. Ni pomembno kaj, ampak se je zgodil en čudež. Potem ena druga gospa je predelovala družinsko karmo, predeluje, poznam njeno zgodbo, pri vseh zadevah je bila vedno opeharjena. Vedno je zvisela pri dediščini, ona dejansko ni dobila od svoje družine nič. Kar sta z možem ustvarila, sta ustvarila sama in predeluje en drug film iz enega drugega življenja, ko je bila, kaj je bila, nek fevdalni gospodar in je to družino spravila ob vir preživetja. In v tem življenju so se najdali skupaj, da pač ona občuti, kako je, ko zvisiš brez denarja in da oprosti in da se osvobodi. In ona je dobesedno dobila, ker smo zjutraj tu delali meditacijo, bogastvo. Prav ti z blagoslov, tvoje življenje bo zdaj prišlo vse, kar potrebuješ, ker ti si povezana z večnim virom bogastva. Tako da, zdaj, če pomislim, vsak izmed nas je nekaj predelal, no in potem je pa še ena gospa, pred kratkim je mama umrla
In zjutraj, ko smo delali meditacijo, sem imela pojočo to tibetansko skledo s sabo, in ko sem delala meditacijo, sem pač tele zvoke spuščala. In ona pravi: Minka, si ti hodila z zvončkom okrog mene? In sem rekla: Ne, jaz sem samo tole uporabljala, pojočo skledo. In ona pravi: Ves čas mi je zvonilo okrog glave in v tistem mi gre skozi mene informacije, tvoja mami je bila in ti nosi sporočilo, ena sočna je bila, ena kletvica je bila: Začni že živeti, nehaj se skrivati pred življenjem, začni že živeti. Tako da, in potem naslednji dan, pa naslednji dan, tretji dan smo prišli na izvir reke Bune. To je neverjeten izvir vode, cela reka izvira pod skalno pečino, 300 metrov, dobro, 300, 100, 200, ogromna pečina. In izpod te pečine vre voda ven. Oni rečejo vrelo, vrelo, nekaj, v glavnem izvir reke Bune. Če boste pogooglali, če slučajno greste v te konce, priporočam. Jaz sem govorila z gospodom Jožetom Munihom in pravi, da je tam neverjetna zdravilna energija, da je ta izvir vode izredno močan izvor oziroma energetski potencial ima. In vam povem, da je tako neverjetna energija. Jaz sem stala nad tem balkonom, pod tem, ko voda prvre ven iz votline. Taka močna energija je, da se ti vrti. No, in tam dejansko sva bili z eno gospo skupaj in je rekla: Ona predeluje pa mamo. In to mamo, vampirsko mamo, mamo. A veste, to, ko se nekdo prsesa na tebe. In ona je čisto v redu, ta gospa pa že cela sesuta. In prav, ko sva čistile te zadeve, je bila tako močna energija, sem rekla: Ej, primi se za ograjo. Imela sem občutek, da bo skapanila. In je tako očiščenje doživela in mi napisala tudi sporočilo: Tako očiščenje vampirske energije. In ena gospa je bila na drugi strani te reke, tega izvira, in rekla: Kaj ste pa vi delali? In rekla: Jaz sem čutila to energijo. Tako neverjetno in očitno, zdaj mogoče, če bo poslušala tale video, mogoče je celo ona povezana z, da je. Ne, da je ona vampirska energija, ampak da se na njo lepijo vampirske energije in je bila v pravem trenutku na pravem mestu. Tako da neverjeten, lejte, take zdravilne izvore imamo sigurno tudi v Sloveniji. Ko sem govorila z mojim očetom, je rekel: Pa se imamo v Sloveniji tudi take izvire. A res? Pa se zdaj se me boste smejali, boste rekli: Minka, kje živiš? Menda, nisem še bila tam. Da reka Vipava izvira ravno tako izpod pečine in najkrajša reka v Sloveniji, ki pa še nisem pogledala, katera je, in verjetno boste rekli spet: Minka, kje pa živiš? Očitno na drugem koncu Slovenije, v Ajdovščini, menda izvira najkrajša reka v Sloveniji ravno tako izpod pečine. No, to boste sami pogledali na zemljevidu, če vas bo poklicala na te zdravilne izvire. Vsekakor zdravilna energija je naš slap Savica, zdravilna energija je reka Soča, zdravilna energija je vsaka reka, ker v bistvu reke, če gledamo, da je zemlja živa celota, reke so pa žile. No in ravno zadnjič sem razmišljala, reke imajo skoraj, ne vem, vse, ali pa dejansko vse imajo žensko, so ženskega spola. Medtem ko hribi so pa vsi moškega, a ne? Matajur, ratitovec, mohor. Če samo naštejem tukaj okrog nas, lubnik, potem je osovnik in tako naprej. Dejansko hribi imajo moško ime, medtem ko reke so pa ženska imena, Sora, Soča, Sava, Radovna in tako naprej. V glavnem, reke imajo v sebi zdravilno energijo in vsak slap, ne glede na to, kakšen slap je, nosi v sebi fotone energije, v bistvu to čisti našo avro. Vsako pršenje vode čisti našo avro. Zato je tako pomembno, da čim večkrat gremo na razne izvire,
da se gibljemo okrog vode, da hodimo okrog vode, da hodimo tam, kjer voda žubori, zaradi tega, ker s tem čistimo našo avro. Zdaj, če pomislim, kaj še gre skozi mene glede Medžugorja. Zakaj? A ne, ker človek bi pomislil, se je tudi pri nas, če bi hodil 3 dni nekje po nekih kamnih, bi se očistil, vsekakor. A ne? Že sama romanja, nekoč so hodili romat na brezje. Na brezjah je posebna zdravilna energija. Nekoč so hodili, recimo ta mali trikotnik energiji, je Brezje, Višarje, pa Stara Gora nad Čedadom. In to so prav čistilne energije. Stara Gora nad Čedadom ima močno čistilno, črna energija je tam, čiščenje najbolj temnih energij. Višarje, povezave z dušo, z nebesnimi energijami. In prav Višarje, zdaj ne vem, če sem vam to govorila, je v povezavi z Medžugorjem, to je pa večji trikotnik, Lourdes pa Višarje. In prepričana sem, da tukaj noter so še točke energijske, ki jih bom pogruntala, ki držijo kot neko piramido čez Evropo. Tako da v glavnem, nekoč so hodili peš tukaj, a ne, so romali ljudje, ta romanja so zdaj počasi izumrla, tako da ko bom začutila, bom organizirala, bomo šli peš na Brezje, to je 6 ur hoda, zjutraj ob 4 se bomo dobili v Škofji Loki in potem bomo šli iz Sevške doline čez Jamnik, pa pol dol na Brezje. Ko bom začutila, bom objavila. Zdaj zaenkrat ne čutim, zaenkrat kar čutim, bom šla sama v Lourdes. Nimam pojma kdaj, ampak ko se bom usedla v avto, pa bom šla. Najprej grem pogledat in ko bom začutila, bom organizirala duhovno potovanje v Lourdes. Nisem še do tam prišla, to imam zdaj samo ideje, kaj bom naredila. Prepričana sem, da kogar potegne, pač gre tja. Gre z namenom, da ali nekaj pridobi, ali nekaj spusti, ali nekaj očisti, nekaj odloži. Kogar potegne, je prav, da gre na taka potovanja, ker dejstvo je, da to so res očiščevalne energije. Tako da zdaj, če gledamo, 3 dni je trajalo, cenovno je bilo dosegljivo, naslednja stvar, kar je res vsak je nekaj pridobil. Zdaj, verjetno se vprašate, je bilo kaj slabega vmes. Ja, tudi to se je najdalo. Veste, ljudje smo na kupu in ljudje na kupu, več kot nas je, najdejo se vmes ljudi, ki pač se ne povezujejo z izvorom, ampak hlepijo po energiji drugih ljudi. In tudi to je v redu, ker dejstvo je, da vsak izmed nas se pač uči nekako postavljati meje. Biti pozoren na svoja sporočila, kam ti gre energija, kako ti gre energija, in vsi se učimo to. Tako da zdaj, če pogledam, meni je bilo tako neverjetno lepo, očiščevalno, in ja, ko me bo spet poklical, bomo sigurno spet šli. Tisti, ki vas bo poklical, boste šli zraven. Tisti, ki vas ne pokličejo take poti, je tudi čisto v redu, ne? Ker nekdo reče, a, brez veze. In mogoče, če hodite tukaj v Sloveniji, po, recimo, če greste na Gorenjsko, dajte se ustaviti na Brezjah, pa tukaj ne govorim, da morate biti pri obredih, pri mašah, ampak pojdite k Marijinemu oltarju, tam v drugi klopi, na desni strani, tam je najmočnejša energijska točka, ki je povezana tudi z energijo Triglava. Dobro, kot sem že rekla, Stara Gora nad Čedadom, Višarje in jaz občutim Brezje kot neka žarek energije, ki je povezan z mnogimi energijskimi točkami v Sloveniji. Tako da, takih točk imamo v Sloveniji ogromno, glede na to, da v Sloveniji imamo toliko cerkva, kot je visok ali pa kot je bil nekoč visok Triglav 2864 metrov. Zdaj ne vem, menda se je mehan spremenil, glede na to, da so nekako drugače zmerali. Mislim, da je še zmerom tako visok, meter gor ali pa dol. Zdaj, če pogledam, z vsakega potovanja si jaz kaj vzamem in tole je eno moje darilo meni. Tale ruta iz Kašmirja. Čudovita, v glavnem. Ovija me vijoličen žarek in zdaj gledam, da je dejansko enake barve kot
knjiga Ko imajo duše žur. In zdaj, če pogledam pri vijoličnem žarku očiščenja. Vijolični žarek očiščenja, Saint-Germain je varuh vijoličnega plamena očiščenja, dela z vijoličnim žarkom. Včeraj je bil 1. maj, to je bil praznik Jožefa delavca. Jožef je kasneje se sveti Jožef reinkarniral kot Saint-Germain in Saint-Germain je bil večkrat utelešen in zadnje utelešenje je imel v 18. stoletju, ko se je na dvoru Ludvika 15. pojavil neobičajen mož z nazivom grof Saint-Germain. Govoril je vse svetovne jezike, znal je sveto alkimijo, spreminjal je železo v zlato, bil je veliki dobrotnik, skrbel za revne in nagovarjal je Ludvika 15. naj spremeni to, veste, takrat je bil ta fini dvor Antoneta, kraljica Antoneta, je bila tista, ki je na veliko zapravljala, ki je imela zbirko čevljev, vrhunska moda, vse je bilo to renesansa in vse je bilo fino. V glavnem, in na drugi strani so bili revni kmetje, ki niso imeli za življenje in je želel preprečiti francosko revolucijo, želel preprečiti obdobje teme, ki še kar traja, ampak v redu, je že prav tako. Jaz verjamem, da vsaka najbolj temna stvar je tudi prav zato, da se potem lahko rodi nekaj novega, nekaj boljšega. Če tudi zdaj traja že to obdobje dolgo časa, verjamem, da prihaja obdobje nove zemlje. In mogoče zdaj, ko smo v tem vijoličnem žarku očiščenja, zdaj smo tukaj, ko se čistijo, vsak vsa se nekaj prečiščuje družinsko karmo, in nekoč sem bila na eni delavnici in me je vrgal po koncu ob 2:36. In videla sem, kako se je začelo na veliko na uri in dobila sem sporočilo, začelo se je. Tist vrtinec sprememb, rojstvo nove zemlje. In nisem razumela, kaj to pomeni 2:36. No in potem sem govorila z enim modrim gospodom, ki se ukvarja z radiostezijo in pravi, kjera je tvoja prehod v novo dobo, karta 2 in katera je 36, je rekel, ti si si sama odgovorila. In karta 2 je povezana z odpuščanjem in vam bom zdaj prebrala. Karta 2 je povezana s tem, da odpuščam in odpuščeno mi je. Zdravilna energija teče skozi vse moje odnose. In ponavljajte si, sejem semena ljubezni. Lejte, vijolični žarek očiščenja je vroč, mene je zdaj zakuhan. In ko me zakuha, to pomeni, da vijolični žarek, zadnjič sem poslušala eno meditacijo z vijoličnim žarkom, kar govorim, ampak bom povedala do konca, ne bom prekinila videa. Vijolični žarek očiščenja, ta gospa, ki je delala to meditacijo, je rekla, vroče je, vroče je. Ja, vijolični žarek očiščenja je vroč. Medtem, ko ta beli žarek vas mogoče pohladi, ampak ko se sprosti vijolični žarek očiščenja, je vam lahko zakuha. Mogoče občutek, da gre nek sveti ogenj skozi vas in ni nič narobe, ne se bat tega. Ni narobe, ker vijolični žarek očiščenja kuri je tako kot tista svetilka, ki čisti, a veste, ko jo damo v tičnico, in skuri komarje pa vešče. Ravno tako vijolični žarek očiščenja kuri vse temne kreacije človeških umov. Čisti energijske vdore, čisti temo. In očitno sem zdaj dregnila res v nekaj, kar se je sprostilo in nič hudega. Povedala bom do konca, zato ker želim to deliti z vami. Zdaj druga ne morem reči. Na svetle ljudi grejo vešče. Grejo vešče tako kot na svetilko. Ja, naj se skurijo. In jaz imam kar precej okrog teh vešč okrog sebe,
ampak se jih ne bojim več. Nekoč sem se bala teh energij, ampak se ne bojim več zaradi tega, ker vem, da v sebi imam moč in imam vodstvo in imam podporo vseh svetlih sil. In te žarki, ki delajo, bojo prišli do tega, da se bojo sčistile, da bo nastala zemlja, zemlja nove zemlje. No in zdaj bom prebrala, lahko zaprete oči, odpuščanje. Sejem semena ljubezni, naj Kristusova ljubezen do in date noter ime osebe, ki vas je ranila. Napolni moje srce. Ljubezen presvetljuje vse moje odnose. V moje življenje priteka nova energija, ki prinaša pomlad na vsa področja. Dovoljujem in sprejemam čudeže. No, to je prvo sporočilo. Odpuščanje. Mogoče, lejte, če čutite, da imate težave z odpuščanjem, do česa sem prišla, do tega, da ta zatekanje tukaj je povezan, da sem alergična na hinavske babance. Ne morem reči ženske, babance. Joj, kako te bom jaz rada. Ja. In naslednja stvar, odpuščanje sebi. To dobite v knjigi, ko imajo duše žur, sebi odpustite. Mogoče nekoč niste znali pravilno delovati, bi dosti drugačno naredili, pa ne morete popraviti za nazaj. Odpustite sebi. No in karta 36 je pa nova energija. Dajte zapreti oči. Sedaj se prepuščam toku življenja. Zaupam, da se vse ureja. Jaz. In dajte noter svoje ime. Sem več, kot se zdi. Zavedam se, da sem stvarnica svojega sveta. V meni se pretaka mogočna sila. Nove ideje prihajajo kot sporočila, prebliski in slike. Pred menoj je novo obdobje. No in to sliko, nova energija, imam jaz tam le na stopnicah, nova energija je tista, ki prihaja na to zemljo in zaupajte. Delujte tako, kot ste vodeni. Vse je prav. Tukaj smo z namenom, da bomo naredili neke premike v življenju. Tukaj smo z namenom, da prečistimo. Ja, če niste na počitnicah, mislim tako kot v življenju, pomeni, da se je vaša duša odločila, da v tem življenju predela vse, kar ne služi več. In je prav. Dovolite, da se zgodi, prečistite to in boste videli, rojeva se nova zemlja. In ta nova zemlja, verjemite mi, da bo lepši kraj, kot je zdaj. Verjemite mi, da nova zemlja, ki bo prišla, je kraj čiste radosti. Tako da uživajte, želim vam vse dobro in dovolite, da se v vašem življenju zgodi notranji preporod.